Iz ljubljanskega studia 136, to so vesti. Vlada je na včerajšnji seji sprejela odgovore na stavkovne zahteve pogajalske skupine sindikatov javnega sektorja in za potrebe pogajanj glede stavkovnih zahtev ustanovila pogajalsko skupino, ki jo vodi Helena Kamnar, generalna sekretarka vlade. Vlada je sprejela tudi usmeritve glede ravnanja resornih ministrov in predstojnikov vladnih služb pred pričetkom in v času izvajanja stavke. Ministrica Irma za javno upravo pa je opozorila potencialne stavkajoče, da ne bo plačila in malic za čas stavke. Spoštovani sindikati, ki so stavko napovedali, točno vedo, da aktualna določila zakona o stavki in kolektivne pogodbe za negospodarske dejavnosti določajo, da nadomestila za čas stavke oziroma plače ne bodo plačane. Ko zdaj naučeva pa kaj? Če naučeva pa tudi snemat ne pridemo, ne? Mislim, kaj, bomo šli sam po batine, za jaz pa nam nič dobili. Pa toliko so se repenčarki. So pripravili... Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije so pripravili novinarsko konferenco o položaju mladih pri zaposlovanju. Stanje pa je iz leta v leto bolj zaskrbljujoče. Govorimo nekako o tem, da se menjavajo statusi brezposelne osebe, status študenta, status podiplomskega študenta, status neaktivne osebe. Skratka, mladi so vse bolj ujeti v menjavanje teh statusov in vse manj oziroma vse bolj se jim odmika tista varna zaposlitev, v kateri že nažalost tudi dosti politikov govori, da je pač to neka fama iz preteklosti oziroma neka fatamorgana že skvarjena. Kot lahko sklepamo iz povedanega, se današnji mladi težko vežejo zgolj k enemu delodajalcu. To je neke vrste poligamija. Se pravi, raje se honorarno prodajo večjemu številu delodajalcev, medtem ko se v času med menjavanjem le-teh radi poslužujejo bonitet statusa študenta in statusa brezposelnega. Lihčevije pošiljamo, stari. In definitivno bi država mora narediti bistveno več na področju zaposlovanja mladih. Imeli smo problem in imamo problem zaposlovanja starejših. Sedaj se v vedno večji meri kaže in prihaja na plan tudi problem zaposlovanja mladih. Država pa gasi požar tako, da se v končni fazi na statistični lestvici EU-ja uvrščamo med najboljše v brezposelnosti. To videli, kakšno smo prvi? Ne čist prvi. Smo v obdobju od leta 2000 vključno 9 do 11 posameznikom in družinam z najnižjimi dohodki ali pa tudi brez dohodkov namenili dodatnih 230 milijonov evrov, dodatnih glede na leto 2008. Z vsemi ukrepi in izdatki in izdatnim povečanjem sredstev tako blažimo tudi povečanje števila brezposelnih, katerih število zadržujemo še zmerom pod 100 tisoč in s tem Slovenija ohranja tudi zavidljivo ugoden položaj primerjalno v Evropski uniji, kjer smo po stopnji brezposelnosti nekje med 4., 5., 6. najslabše mestom doslej, pa vendar je to tista zgornja skupina držav, kjer je ta pojav, ta problem najmanj izrazit. Zgodil se je že drugi sestanek neformalne posvetovalne skupine za pripravo slovenske argumentacije za arbitražno sodišče. Dogovorili smo se, da bomo v nadaljevanju, da bo delo potekalo v manjših skupinah, občasno se bomo pa ponovno sestajali na plenarnem zasedanju, preverili, kje smo, kaj še potrebujemo, v kateri smeri je potrebno še pripravljati gradiva, dokumente, argumentacijo in podobno. Sam sem strani ministrstva obvestil o pripravah, ki potekajo v ministrstvu na memorandum o skupini, ki smo jo ustanovili v samem ministrstvu, ki bo nekako osnovna skupina, jedro, ki bo pomagalo pripravljati ta memorandum. Obvestil sem tudi o pripravah na imenovanje arbitra, tudi o dilemah, ki se ob tem pojavljajo in mislim, da je sledila neka zanimiva razprava o smeri, o poti izbora tega arbitra, ki jo bomo še nadaljevali v skupinah v nadaljevanju.
Kot vidite, se mejne zadeve odvijajo s svetlobno hitrostjo in na horizontu že lahko opazimo kanček možnosti definicije meje, še predno bo ta dejansko odpravljena. Novica, ki lomi. Na internetu kroži posnetek sumljivega izvora in nepojasnjenih okoliščin. Za vas bomo zgodbo še naprej spremljali tudi na Vesti. V okviru Evropskega tedna mobilnosti je Fokus, Društvo za sonaraven razvoj, ob otvoritvi razstave o javnem potniškem prometu Javni prevoz je KUL v hramu demokracije opozoril na pomembnost ozaveščenosti mladih o pomenu javnega potniškega prometa ter o njihovi aktivni vlogi pri prizadevanju za dvig kakovosti javnega potniškega prometa. Razstava je bila na ogled med 13. in 17. septembrom 2010 v predverju Velike dvorane Državnega zbora, svojo pot pa je nadaljevala na MO Ljubljana in Ministrstvo za promet. Razstava je obsegala izbrane izdelke dijakov Srednje šole za oblikovanje in fotografijo v Ljubljani ter Filmske gimnaziji Novo mesto, Ljutomer in Krško, ki so nastali v okviru natečajev JPP je KUL in Posneti in zadeti. Namen natečajev je okrepiti ozaveščenost mladih o pomenu javnega potniškega prometa, spodbuditi mlade, da prevzamejo aktivnejšo vlogo v prizadevanju za dvig kakovosti javnega potniškega prometa ter jim dati možnost, da opozorijo na dejstvo, kako pomemben je javni potniški promet, prilagojen potrebam življenja mladega človeka. Pa te pa na skejtu ustavijo, veš. Človeka zapoli glava, ko vidi, koliko ljudi se je pred 7-15 leti še voziti z javnim prometom in koliko danes. Ta trend, ki ga imamo danes, moramo spremeniti. In ta natečaj, ta mladostna pobuda je dobra priložnost za to. Zato vsem, ki ste sodelovali na tem natečaju, iskrene čestitke v upanju, da ste se še naprej prizadevali za spremembe in da boste za to navdušili tudi druge. Od JPP-ja pa k EPP-ju. Ali bolje rečeno, kaj počne brkati Joco Hud. Ti kaj s temi brki zdaj? Kaj pa bi bilo z njimi? Si jih imate. Se smo deci, ne? Ja, no, prej niste imeli nikoli. Sam niso pazila, niso še tudi zrasli. Trenutno sem na enih takih delovnih počitnicah, delam konceptualno fotomodno zgodbo. Naslov je pa Pomen gat v subkulturi deskanja na vodi. Pomen je lahko tako uporabni kot estetski ali pa mogoče celo nekaj vmes. Če na primer začnemo z estetskim, skrivajo neestetske, neposončene dele nizkega pasu, ki je by the way znotraj subkulture lahko rečemo, da norma. Torej podpopkovja, zdaj ali je to poraščeno ali ne, niti ni to pomemben, oziroma zidarski dekolte, čigar dodatna zagata pa je lahko prekomerna poraščenost. Zdaj, na drugi strani imamo pa recimo, da nek uporabni pomen, primer, držijo orodje na mestu med surfanjem, kažejo, da niste zgolj površinski človek, ampak da se skrivajo stvari tudi pod površjem. Pogosto na dobrih surf lokacijah prihaja tudi do hiperaktivnosti digestivnega trakta, zato so šejnaste gate še posebej priljubljene surfači. In tako tudi posledica podcenjene razdalje do toaletnega prostora vsaj navzven ni takoj vidna. Šport, ples, znanost in rekordi. V knjigarni Konzorcij so 4 naši Guinnessovi rekorderji pospremili Guinnessovo knjigo rekordov 2011 na knjižne police. Smučar Davo Krničar, kolesar Marko Baloh, učitelj plesa Tomaž Ambrož in biolog Matjaž Kuntner o svojih ekstremnih podvigih. Zares se mi je zanimivo, zdaj, če bi bil motiviran z rekordom, potem bi tudi pošteno povedal, da je smučanje trajalo z vsemi odmori 4 ure in 35 minut. Samo hribovci v tistih oddaljenih krajih bolj v celih urah merimo, zato je mogoče navedeno, da je bilo 5 ur, čeprav je nekaj manj. Je pa najhitrejše smučanje, veste, prav hude konkurence, jaz nimam, da bi bilo 35 takih, ki se smučali z Everesta, pa bi pa poštopali, kdo je najhitrejši. Če bi kdo lani prisoten na tej tiskovni, ker sem izjavil, da ta rekord 24 ur je toliko dober, da je težko, da ga kdo presegel in da tudi jaz se ne bom lotil, dokaj me kdo ne poseka, ampak vmes je pač prišlo do nekih zadev, pa ugotovil sem, da bi se dal mogoče priti preko te magične meje 200 km, tako da letos 8. oktobra načrtujem
ta naskok na svetovni rekord 24 ur. Ja, oprostite, jaz mislim, da sem tukaj po pomoti, ker jaz nisem rekorder. Rekorderji so tisti, ki so plesali. In moram priznati, da smo do zdaj od Guinnessove knjige prijeli 7 Guinnessovih rekordov, 7 diplom. Mi smo v tem času združili v plesu 182.129 plesalk in plesalcev. In ponovno bomo poskušali plesati veselje mladih, veselje mnogih svetovnih bodočih in preteklih prvakov 20. maja 2011. Jaz sem bil zelo presenečen, ko sem slišal za to, da so to odkritje uvrstili celo v Guinnessovo knjigo rekordov. Jaz sem verjetno bolj eksot med temi, ki so jih omenili v tej knjigi. Namreč nisem niti športnik, nikoli nisem imel v mislih nobenega rekorda. Jaz enostavno hodim po tropskih krajih in odkrivam biodiverziteto, ukvarjam se konkretno s pajki. Še enkrat pa ne pričakujem, da bom odkril še naslednjo, še večjo vrsto, ker pač evolucija ne dela tako hitro in mislim, da bom tokrat edinič v tej knjigi. Je to, no. Najdaljša ženska brada. To ni ženska. Hočem videti lulčka. Koliko neumnosti je kleno, to je noro, no. To je strel, ne, valjda. Kultura. Glasbene kvote so zaskvotale kulturni medijski prostor. Ali ne delimo radijske dneve na četrtinke ali ne? Domača glasba v odmevi 20 ali pa raje 15%. Ali pa sploh ne. Ali pa raje ne. Nedvoumno je, da ta diskusija je pokazala, da to normiranje je na nek način še vedno potrebno in da, kot je bilo nekje zapisano te dni, če tudi država končno je imela enkrat nekje posluh, to se pravi posluh, da ne regulira glasbo s kvotami v zakonodaji, vendar je treba povedati, da si jih bolj izvajalci kot uporabniki in uredniki še vedno želijo. Kaj pa poslušalci, Majda? Kaj si pa mi želimo, da se kdo kaj vprašal? Ker če te zanima, mi bi kvaliteto, no? Lajbache recimo, ne? Ja, po 30 letih se je skupina Lajbah vrača v delavski dom Trbovlje, kjer bo septembra letos izpeljala dogodek, ki ga je lokalna oblast davnega leta 80 prepovedala. Plakatna akcija, koncert anarcho-industrijske glasbe, razstava slik, kolažov, grafik, kratkih filmov, vse to. Vse. Z naslovom Rdeči revirji plus Črni križ 1980 do 2010, ki se bo odprl z razstavo 23. septembra ob 20. uri v delavskem domu Trbovlje. Life is life! Ausstellung Laibach Kunst, Rdeči revirji, Črni križ, se pravi razstava, simpoziji, koncerti. Gre za 30. obletnico formiranja skupine grupacije Laibach, ki je nastala v Trbovljah z razstavo, multimedijskim dogodkom in najavljenim koncertom tega leta 1980, ki je bil prepovedan v bistvu v tem času in v bistvu potem nekako zgodovina že nekako znana dalje, se pravi, sprožijo se polemike, skupina Laibach nadaljuje po svoji liniji in v bistvu zdaj cel ta dogodek je pač posvečen v veliki meri prav tem, bi rekel, najzgodnejšim začetkom, se pravi, kolektiva Laibach, se pravi, iz leta 1980. Še vreme? Opozorilo za severne Primorce, Gorence, avte na strehe, čolne z garaž. Držite se. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti. Nasvidenje.